V bistvu, za začetek vas moramo vprašati, kako gledate na to vrstne turnirje. Domnevam, da je to res ena fajn šola tudi za mlade, za otroke, da na ta način nekako nadgradijo vse tiste trening ure, vse tisti trud, ki ga postijo takrat. Ja, prvo, hvala lepo za povabilo. Smo se z veseljem odeležili zelo spodbudne akcije, kajti moja filozofija je, da otroki v tej starostni kategoriji še vedno odraščajo čustveno, fiziološko in rabijo veliko, veliko kilometrine, da pač dobijo izkušnje, ki jih uporabijo v kategorijah U15-U17. Zato je tudi nam zelo prav ta turnir prišel, ker imamo pauzo med ligo v državnem prvenstvu. Imamo nekaj bolezni, manjka nekaj igralca, ampak smo se odeležili z veseljem, ker so vsake take tekme zelo dobrodošle. Vedno se učimo na napakah, trenerji smo tukaj zato, da igralce usmerjamo v pravilno pot. Moji fantje so malo prestrašeni, jih cel čas spodbujam, da si naj upajo igrati. Upam, da do zadnjo tekmo se malo bolj sprostili, pa malo več pokazali, kaj znajo. Drugače pa smo zelo zadovoljni z samo akcijo, ki se dogaja po celem Balkanu, kar je zelo spodbudno. Mi se tudi udeležujemo enega turnirja v Sarajevo, tako smo bili zelo veseli, ko je to pač se razširilo po celi bivši državi. Še za konec v bistvu eno vprašanje, kar se tiče same motivacije otrok. Jaz domnevam, tako ko jih vidim, vsi razposajeni, razigrani. Kako nekako miriti vse to skupaj in kako potegniti tisti talent iz teh otrok? Ja, otroci so pač zelo različni karakteri. In rabiš mogoče en trenutek, da ugotoviš, en je bolj tih, en je malo bolj divji in bolj tako tudi nastopaš do njih. Naprimer, enemu fantu malo bolj z blago besedo rečem, ga zmotiviram, pa je uspeh. Enega fanta pa mogoče moraš malo bolj z trdo besedo prijeti, pa še se le takrat motivira, oziroma zelo dobra motivacija je pa danes bila Sani Bečirovič in Matjaž Modič. Tako da upam, da je to bila velika motivacija za naprej in se veselim naslednjih treningov z njimi. Super, najlepše hvala za pogovor pa čestitke. Ja, hvala.